Lepo pozdravljeni. Vlada in sindikati so se kljub turbulentnemu mesecu, polnemu pogajanj in tudi protestov, uspeli dogovoriti o uskladitvi plač z inflacijo in izplačilo počitniškega regresa za prihodnje leto. Obe strani sta mnenja, da gre za korak v pravo smer in izkaz medsebojnega zaupanja pred nadaljevanjem pogajanj okoli plačne reforme javnega sektorja, ki bo predstavljal še hud zalogaj v prihodnjem letu, tako za vlado kot tudi za sindikate. Pogajanja je spremljal Arjen Savic. Po dolgih ponedeljkovih pogajanjih, ko je že kazalo, da bo prišlo do dogovora, pa se je na to vse skupaj zaustavilo zaradi pravno gledano potencialno sporno interpretirane vsebine dokumenta, so se predstavniki vlade in sindikatov srečali še petič po večmesečni prekinitvi dialoga. Po dolgih pogajanjih med vlado in sindikati je vendarle prišlo do dogovora v željenem časovnem okvirju in sicer še pred Božičem. Uspeli so se dogovoriti glede uskladitve plač za prihodnje leto ter izplačilu regresa za leto 2024. Ključna elementa tega dogovora sta dva. Ena je uskladitev vrednosti plačnih razredov, torej plačne lestvice v letu 2024 in sicer s 1. junijem za 80% inflacije v obdobju december 2023. Drugi element tega dogovora pa je izplačilo regresa za letni dopust v letu 2024, ki se bo zgodilo ob februarski plači, se pravi meseca marca. Kljub podpisu parafe dogovora pa je potrebno vsebino potrditi še pri posamičnih institucijah. Sklepam, da bo minister zdaj na vlado nesel ta parafiran sporazum. Sindikati pa morajo vsak zase v organih, ki to počnejo, pač se odločiti, ali bojo posamezni sindikati k temu pristopili ali ne. Na sindikalni strani medtem vlada mnenje, da na ravni posamičnih sindikatov potrditev dogovora ne bi smela biti problematična. Je pa medtem javni minister Props mnenja, da je sklenitev dogovora pokazala razum vlade, da je draginska uskladitev nujna, a istočasno dodatna finančna bremena, ki jih država jemlje s temi dogovori, ne smejo ogrožati proračunske slike. In to je tudi ena od stvari, ki jo bo morali znotraj teh pogajanj in nadaljevanju imeti ves čas pred očmi. Rabimo vzdržne finance in javne finance in hkrati seveda tudi moramo odgovoriti na pričakovanja javnih uslužbencev. Obe strani sta izrazili, da je ta dogovor tudi dobra osnova za nadaljevanje pogajanj, ki sledijo v prihodnjem letu. Potem, da je to po mojem mnenju dobra popotnica za to, kako v nadaljevanju te trše orehe začeti tret in glede na to, kar je povedal gospod Štrukelj, da je ustvarjeno neko zaupanje, sem prepričan, da smo si s tem naredili, bom rekel, pot malo bolj odprto. Vodja pogajalske skupine Jakob Počivalšek medtem navaja, da je vsak sklenjen dogovor utrditev zaupanja in verjame v konstruktivnost nadaljnjih pogajanj, ter ne vidi razloga, zakaj dogovor naj bi bil dosežen, ukolikor ima vlada resne namere pri soočenju s temi tršimi orehi. V načrtu za okrevanje in odpornost je rok za zaključek te plačne reforme 30.6.2024, tako da časa ni veliko, glede na to, da so odprta še dokaj zahtevna vprašanja, zlasti na področju odprave plačnih nesorazmerij. Vsekakor pa bo potrebno posebno pozornost nameniti tudi novi plačni lestvici, po kateri nobena plača ne bi bila nižja od minimalne. To tudi pomeni, da bo morala biti nova plačna lestvica usklajena z novo višino minimalne plače, ki bo določena v začetku prihodnjega leta. Kdaj pa pri vladi mislijo, da bi lahko prišlo do uskladitve o plačni reformi? Dogovor je zelo vseobsegajoč. Potrebno ga je doseči na različnih stebrih ali pa stebrnih pogajanjih, torej tako, da tudi samo dogovor na enem ni dovolj, tako da ne bi želel prejudicirati, dokdaj dogovor bo. Kar se vladne strani tiče, lahko samo obljubim, da bomo maksimalno po novem letu intenzivirali dogovore in da seveda v te pogovore ne gremo s figo v žep. Zaenkrat je tudi nejasno, kdo bo na vladni strani v prihodnje vodil omenjena pogajanja, saj bo to predmet dogovora znotraj Golobove administracije v naslednjih dneh. A po tem prvem uspešnem koraku na obeh stranih vlada optimizem, da bo razplet uspešen.
Na železniški progi med postajama Postojna in Prestranek je vlak zbil 6 oseb. 2 osebi sta žal umrli. 1 osebo so v UKC Ljubljana prepeljali s helikopterjem. 2 zaposlena sta še utrpela težje poškodbe, ostali pa naj bi odnesli s praskami. Šlo je za skupino 9 delavcev, ki so na progi izvajala nujna vzdrževalna dela in o prihodu vlaka naj ne bi bili obveščeni. Na potniškem vlaku, ki je trčil v delavce, je bilo 10 potnikov, nihče od njih ni bil poškodovan. Sicer pa bo izvedena preiskava protokolov signalov varnostne naprave in pogovorov GSMR sistema, kjer so pogovori posneti. Na železniških tirih v Sloveniji so se v zadnjih 10 letih zgodile 4 delovne nesreče s smrtnim izidom. Teh 5 milijonov evrov bo omogočilo to, da čez 3 dni dobite plače, dobimo plače, je v izjavi za Planet TV povedal predsednik uprave RTV Zvezdan Martič. Pogodba v vrednosti 5 milijonov evrov, ki sta jo nedavno podpisala predsednik uprave RTV Slovenija Zvezdan Martič z vršilcem dolžnosti Urada vlade za narodnosti Janezom Doltarjem, se je znašla pod lupo računskega sodišča. Pojavil se namreč kup očitkov o spornosti finančno zajetne pogodbe. Martičevo izjavo je povsem mogoče označiti kot šokantno, saj kot je mogoče videti, je aktualni predsednik uprave RTV Slovenija sprva povedal, da je do podpisa 5-milijonske pogodbe prišlo z namenom financiranja programov narodnih manjšin, nato pa je priznal, da se bo denar porabilo za namene izplačila njihovih plač, saj le teh drugače ne bi bilo. Kadilci in tisti, ki si občasno radi privoščite kozarček žlahtnega, se poprimite za denarnico. Vlada se namreč odločila, da v postopek pošlje zakonsko uredbo, ki bi omogočila nov dvig trošarin na alkohol in tobačne izdelke. Že dolgo se sušlja tudi o davku na sladke pijače in na zdravo prehrano, ki pa po vsej verjetnosti še ne bodo predmet teh zakonskih sprememb. Finančni minister Boštjančič vseeno dodaja, da v tej opciji že potekajo usklajevanja med ministrstvi in vladnimi organi glede dokumenta, ki bi urejal to področje. Sklepam, da bo minister zdaj na vlado nesel ta parafiran sporazum. Sindikati pa morajo vsak zase v organih, ki to počnejo, pač se odločiti, ali bojo posamezni sindikati k temu pristopili ali ne. Jaz verjamem, tako kot rečeno, da je ta dogovor danes podpisan dobra osnova za to, da tudi na tistem naredimo v naslednjih tednih in mesecih nujne korake naprej in tudi tam pridemo do dogovora. To predstavlja zdaj zgolj prvi korak v nadaljevanje zahtevnejših pogajanj. Čaka nas odprava plačnih nesorazmerij, čaka nas prenova plačnega sistema. V tem kontekstu sindikati zagotovo najbolj nestrpno pričakujemo novo plačno lestvico, ki jo bo v novem letu potrebno, potem ko bo znano, kakšna bo minimalna plača v letu 2024, tudi pogledati in revidirati. Jaz pričakujem, da v naslednjih tednih bodo sindikati na svojih organih odločali in potrdili to, kar smo se danes tudi dogovorili, in da je za nami eno poglavje, ena težava, ki smo jo rešili in lahko sedaj preidemo v pogajanja, za katera tudi upam, da se bodo vodila z bistveno manj prekinitvami in z bistveno jasno smerjo, ki bo na koncu tudi pripeljala do dogovora. Decembrske prireditve, srečanja in druženja v središče prestolnice tradicionalno privabijo veliko ljudi, tako meščanov kot obiskovalcev. Na mestni občini Ljubljana ugotavljajo, da ti za prihod do središča večinoma uporabljajo avtomobile, zaradi česar je v večernih urah promet v prestolnici dodatno povečan. Posledica pa so tudi napačno parkirana vozila, ki ovirajo in ogrožajo pešce in kolesarje. Zato se je MOL skupaj z občinskim podjetjem Ljubljanski potniški promet odločil od danes do 7. januarja med 17. in 24. uro omogočiti brezplačne vožnje z mestnimi avtobusi. Poleg umika avtomobilov iz središča mesta želijo z brezplačnimi vožnjami z avtobusi LPP obiskovalcem zagotoviti predvsem varno in udobno vožnjo na decembrske prireditve in z njih.
Sledi še vreme. Nad severno Evropo je globoko ciklonsko območje. Vremenska fronta se bliža Alpam in bo jutri ob severozahodnem višinskem vetru nekoliko vplivala tudi na vreme pri nas. Pred njo k nam od zahoda doteka razmeroma topel in postopno bolj vlažen zrak. Danes bo deloma jasno, krepil se bo jugozahodni veter. Ponoči se bo oblačno zgostila, marsikje bo pihal veter zahodnih smeri. Jutri bo sprva oblačno. V severni polovici Slovenije bo možen rahel dež, v zatišnih legah Gorenjske in Koroške lahko zjutraj nastane poledica. Popoldne se bo na zahodu in jugu delno razjasnilo. Jutranje temperature bodo od 1 do 5, v severnih krajih malo pod nič, najvišje dnevne od 3 do 8, v južni Sloveniji od 9 do 14 stopinj Celzija. V soboto in nedeljo bo deloma jasno in ponekod po nižinah osrednje Slovenije megleno. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, toliko za enkrat. Ostanite v naši družbi še naprej. Z vami bomo zopet v večernih novicah. Nasvidenje.